Pozdravljeni. Ponovno z vami Irma Ogorevc, strokovni vodja Planeta zdravja. Z vami sem ponovno zato, da bomo danes slišali nekaj več o imunskem sistemu in poskušali odgovoriti na nešteto vprašanj, ki ste nam jih preko telefona in pisno tudi zastavili. Današnja tema bo imunski sistem in mikroelement cink. Tudi imunski sistem deluje prav in je odvisen od pravilne količine ali zadostne količine cinka v telesu. Kaj pa cink je? Cink je eden najvažnejših mikroelementov poleg joda, ki je potreben za nešteto funkcij v našem telesu. Ker smo z omejitvami zelo omejeni, smo se polastili vira EFSA, Agencije za varno hrano v Evropi, ki je zapisala vsa živila, kjer je dokazano, da vsebujejo določeno količino predpisano cinka, za njih lahko vedno trdimo, da imajo vlogo pri presnovi kislin in baz, vlogo pri presnovi ogljikovih hidratov, vlogo pri presnovi beljakovin, vlogo pri presnovi maščob, vlogo pri presnovi vitamina A, vlogo pri presnovi maščobnih kislin, prispevajo k rasti zdravih las, nohtov, vlogo pri kosteh, pri bolezni kosteh, prispevajo k ohranjanju, cink prispeva k ohranjanju zdrave kože, ima vlogo pri delitvi celic, pri zaščiti pred stresom in ima vlogo, kar za nas zanima, pri delovanju imunskega sistema. To sem poskusila povzeti prav iz vira, da ne bi kaj pozabila, za nas so pomembne par izhodišč za nas malega človeka, ki nam bo odprl mogoče svet, zakaj smo sploh bolani, kaj nam sploh je. Pomanjkanje cinka se odraža tudi z veliko utrujenostjo, slabim lasiščem, slabimi nohti, bolečinami v kosteh, in lahko tudi močni vzdraženosti in nespečnosti. Zakaj je cink tako zelo pomemben? Če smo zadnje, kar sem omenila, je pri delitvi celic. Torej, zelo je važno, kako se deli celica in pri noseči ženi, kar je pozitivno, kar je za nas razveseljujoče, da je ženska noseča in skrbimo za potek njene nosečnosti, zato moramo poskrbeti tudi za zadostno količino cinka pri nosečnici. Druga delitev celic, ki je patološka, to so rakasta obolenja, ki so tudi povezana s pomanjkanjem in motnjo v resorpciji cinka, pa za nas neugodno in zato lahko rečemo, da je pri vseh rakastih obolenjih potrebna zadostna količina cinka. To so dve komponente, ki, mislim, dobra in slaba, ampak za zdravo, v bistvu tudi pri plodnosti, za žensko, da bi lahko zanosila, je važna količina cinka, tudi za količino testosterona je pomembna količina cinka v telesu. In na koncu koncev lahko povem še eno zanimivo trditev, da so znanstveniki, ko so delali zdravilo, protivirusno zdravilo z zdravilom proti malariji, kaj so povedali? Kaj to zdravilo naredi? Omogoči cinku prehod iz medceličnega prostora v samo celico preko celične membrane in daje celici moč, zato je to, ima tudi pozitivne zdravilne učinke proti virusu. Torej, to so vse stvari, ki so bile napisane s strani stroke.
Kako zelo enostavno se nam zdi, užijamo nekaj cinka in se počutimo bolje. Nekaj bi povedala, da cink, ki je tako nujno potreben, moramo jemati dnevno, če smo zelo obremenjeni, če smo v stresu, predvsem starejše osebe ali pa tisti, ki so v hiperfunkciji. In cink mora biti organskega izvora. To se pravi, ne moremo, imamo tudi vse razno razne oblike v tabletah sintetičnega cinka. To je, kot bi vrgel kapljo v morje in bi pričakoval, da nam bo bolje. Torej, če uživamo olje rastlinskega izvora, torej olje 54, to je največji naravni vir cinka, s katerim se lahko pohvali planet zdravja vsaj že 15 let. S tem dosegamo velike rezultate, vse te, ki je navedla tudi Agencija za varno hrano v Evropi, torej brez cinka ni pravilnega delovanja telesa. Zato ga mi neštetokrat svetujemo našim strankam poleg olja 80, ki je eden najboljših virov jodidov, s katerih naša ščitnica ustvari sama dovolj joda in pravilno funkcionira. Kar je za vseh vas, ki me sedaj gledate, zelo pomembno, kar da vam bi povedala način, zakaj pride do večje porabe cinka v telesu, zakaj ga primanjkuje tudi tistim, ki jedo meso, ki so mesojedci. Torej tistim ponavadi še najbolj jim manjka cinka. To se pravi, kako pride do te hipofunkcije v telesu. Ljudje, ki pojedo preveč beljakovin, ki pojedo preveč hrane, ki pregrevajo s hrano telo, lahko tudi z delom, lahko tudi s športom, dosežejo to, da se pregreje tudi naša glava, kjer je center imunskega sistema, to je hipotalamus. To je majhen delček možganov, ki nadzoruje cel naš imunski sistem. Če se ta žleza in ostale hipofiza, epifiza in ostale pregrejejo zaradi pregretosti, preidejo v hiperfunkcijo in v hiperprodukcijo hormonov. Kadar je, ne glede koliko jih mi potrebujemo. To se pravi, da če človek preveč športa in torej pregreje telo, ko neha športati, ne rabi več tega, ampak te hormone, ki so se ustvarili s pretokom skozi določene žleze, jih more tudi izločiti. Ti hormoni niso trajni, niso to snov, ki bi se nabrala in bi bila večno v telesu, ampak ima tudi to rok trajanja. Zato tudi ostale žleze, ko so žleze v glavi v pretirani funkciji, tudi ostale žleze preidejo v hiperfunkcijo. In kaj se takrat zgodi, je enostavno vseh hormonov v telesu preveč. Telo proizvaja in uporablja vse mikro in makro elemente, ki so potrebni, da bi se ti hormoni naredili. In ko preneha s tem, enostavno nima več, ne more s hrano nadoknaditi toliko, kolikor to telo porabi teh substanc. Zato neštetokrat vidimo, da športnik na igrišču pade dol in ga zadene kap. Zato, ker mu ne dela niti imunski sistem, niti njegovo telo več ne obvlada tega sistema, ki dela napačno. Kako lahko pomagamo človeku, ki je v hiperfunkciji? Moramo ustaviti delovanje glave, preprosto jo moramo ohladiti. Zato v planetu zdravja uporabljamo našo lastno znanje in našo metodo, ki se imenuje termoregulacija telesa, torej uravnava telesne temperature. In sedaj, ko govorimo o cinku in ko sem vam povedala, na koliko funkcij v telesu, praktično na vse funkcije v telesu vpliva, boste lahko razumeli lažje, zakaj se planet zdravja ukvarja z olji. Olja so polna mikro in makro elementov. In če lahko povem, kaj v našem olju, številka 54, kaj vsebuje ta naravni pripravek? Vsebuje cink, ogromno selena,
ogromno kalcija, ogromno magnezija, kalija in tudi železa. Torej, to so šest elementov, ki v sinergiji ustvarjajo tako dober učinek in tako zelo prefinjeno delujejo na delovanje celega našega telesa. Ker imamo mi tako za vsako olje razgrajeno in lahko, ko pridete k nam, za vsako naše olje pogledate, iz česa je sestavljeno. In tisti, ki se razumete na mikro in makro elemente, boste tudi razumeli, da je to hrana, katero uporabi telo za gradnjo hormonov, za ustvarjanje encimov, pri produkciji genov, na katere tudi cink vpliva. Da vpliva, da v bistvu naša olja vplivajo na delovanje vseh funkcij v telesu in da mi to vemo in da to niso zdravila, da so to dodatki k prehrani, za katere telo jih zelo hitro prepozna, hitro se resorbirajo in tako tudi delujejo. Jaz sem zelo vesela, da prihajajo taka gradiva, da bi lahko še bolj suvereno trdili in da so tudi drugi strokovnjaki toliko za nami ugotovili, kako izredno so pomembni vsi mikroelementi. Jaz sem to tudi na fakulteti se učila o vseh teh stvareh, ampak jaz sem samo kapljica v morje. Vedno moramo počakati dosti, dosti let. Jaz sem čakala ogromno let, da sem dosegla to, da so začeli tudi stroka govoriti o takih stvareh na tak način, da bi širša množica lahko slišala, da bi lahko se naučila in da jo ne bi več vlekli za nos. To so neprecenljive vrednosti, ki dajejo pri z uživanjem tega in z znanjem, kako uživati, tudi ogromne rezultate in podpore in so velika podpora pri obolenj, pri raznoraznih obolenjih. Zato je nujno potrebno, da se slišimo, da govorimo, da se podpiramo in da si izmenjujemo te velike novosti, ki nam pomagajo, na poti do našega zdravja. Torej, že z tem, da sem vam povedala in da vam vsakič povem in tisti, ki nas poznate, da je temperatura telesa zelo pomembna. Si lahko zamislite, kako je zelo pomembna temperatura, ta naš kotu, ta naš trebuh in cink je prisoten pri prebavi maščob, beljakovin, ogljikovih hidratov in če ga ni in če ni dobre prebave, kakšno moč, kakšno energijo bo telo pridobila iz napačno prebavljene hrane? Slabo. Zato se počutimo utrujeni, nas boli glava, imamo raznorazne motnje, prebavne vdrisk do zaprti in zdaj ravno v teh spomladanskih mesecih ogromno dermatitisov in ravno količina cinka v telesu vpliva tudi na zdravje naše kože, na srbečico, na vse mogoče in je v bistvu apel našega telesa, krik telesa, popravi prebavo, jej pravilno, dej telesu tisto, kar potrebuje za pravilno funkcijo. Torej, če sem povedala, da je odgovorna glava za vsa ta sistem, ki je podrejen, je treba najprej ohladiti glavo. To se pravi, da moramo, kaj je važno za podporo imunskemu sistemu in za zdrav imunski sistem? Funkcionalna hrana. Katera pa je to? Funkcionalna hrana je tista, ki jo telo užije in mu pomaga pri kreiranju vseh funkcij in je polna takih elementov, ki jih potrebuje telo za ustvarjanje hormonov in encimov in za vse biokemične procese v telesu. Zastonj, da mi jemo dosti mesa, če nimamo dovolj kisline, če nimamo dovolj tripsina, če naš prebavni sistem ne dela prav, mi tega ne moremo prebaviti. In kaj naredi telo s hrano, ki jo ne more prebaviti, ko pride v dvanajstnik,
zapre resorpcijski sistem, dvigne temperaturo, nas napihne trebuh in začne fermentacija. To se pravi, da iz vse hrane, ki jo ne more prebaviti, naredi alkohol, to je sladkor, ki se razkraja v CO2 v sistemu, ne bo izgoreva v celicah, v sistemu izgoreva in se razkraja v CO2 vodo in mlečno kislino, zato nas bolijo sklepi in rečemo, zdaj pa imamo mi revmo, meni so zatekli sklepi, joj, kolena, hrbtenica, da ne govorim, vsi prsti na rokah, ramena ne morem dvigati. Kdo vam je ustvaril vse to? Sami z napačno hrano. Zato še enkrat poudarjam, da je cink osnova tudi za dobro in pravilno prebavo. Je eden od elementov, brez katerega ni pravilne kemije v našem telesu. In koliko starejših ljudi, bom zdaj rekel, me bolijo kosti. Cink skrbi tudi za zdrave kosti. To je navedeno tudi v temu članku, ki ga je izdala Agencija za varno hrano v Evropi. Kako lahko pridemo do informacij, kako dela naše telo, je že veliko krat povedano v vseh naših oddajah in tudi tokrat, cenjeni gledalci, lahko povem, da z 4. majem začnejo vse enote Planeta Zdravja v Sloveniji s svojim poslovanjem ob 9. uri zjutraj, kjer se lahko naročite na pregled. Takrat bomo z našim računalniško diagnostiko pogledali delovanje vašega telesa in vam lahko svetovali. Tam bomo tudi videli, manjka cinka ali manjka kalija, natrija, joda, karkoli in vam svetovali funkcionalno hrano, s katero se ukvarja in tudi naši dodatki prehrane so in se ukvarja naše podjetje. Že najmanj 20 let zelo intenzivno. Lahko bomo pokramljali tudi o vsebnosti naših olj in boste lahko si izpisali vse, kaj vsebuje. Zato boste lahko izvedeli in se tudi naučili, da so olja vse vir vseh elementov, tako makro kot mikro, ki so v naravi. In so nujno potrebna za pravilno funkcijo telesa. Da bi pa uredili naš imunski sistem, kako ga bomo vzdrževali, samo s pravilno prehrano. Če mi jemo nekaj, kar ustvari stres v našem telesu in telo ga zazna kot tujek, ustvari alarm v imunskem sistemu in imunski sistem začne delati prekomerno. Predvsem pa te napake ponavljamo in ta prekomernost se vleče iz tedna v mesec in leta. In po določenih letih se telo, ker ne more več, kolabira in zbolimo. Zato jaz pravim, da imamo 3 faze bolezni. Ali se bolezni se odražajo v 3 fazah. Prva faza je z alergično reakcijo, druga faza z vnetji in tretja faza z odmrtji in odpovedmi. Odvisno, če imamo srečo, je samo trenutna odpoved ali delna, če pa to vemo sami, da imamo odpoved jetre, črevesja, ledvic, ničkoliko in odmrtja, koliko rakastih obolenj je danes vse več. In to prav zaradi napačne hrane, zaradi pregretosti primarno telesa in potem na koncu tudi zaradi podhladitve. Jaz sem o tem govorila tudi že v novembru na oddaju na vašem kanalu, kjer sem apelirala na naše zdravstvo in sem povedala, da v lanskem letu v Planetu zdravja skoraj da nismo izmerili normalne temperature pri nobenemu človeku, ki je obiskal Planet zdravja in da pričakujem ogromno virus. Meni so se smejali, ampak ta resnica smo jo okusili in jo okušamo še zdaj vsi in ta posmeh ravno stroke je rodil sadove take, kot sami veste, da so. Torej, ogromno ljudi ima težave in so še danes podhlajeni. So še danes, ker telo je treba najprej popraviti ali se gre, če je podhlajeno in če je pregreto, ga moramo ohladiti. To je isto kot najboljši avtomobil ali pa če hočete avion ali pa najboljši kompjuter. Pregret ne dela, podhlajen pa tudi ne.
in oboje vodi v propad tako tega stroja. Mi telo lahko imenujemo, da je najbolj popoln stroj v telesu, ki ima še razum. In še tega včasih izgubimo, zato delamo neumnosti, ne? In nočemo pogledati resnici v oči. Torej, pri prehrani, kaj bomo jedli v prehrani, ker ne moremo, ali pa nam ni dano, da bi jedli vedno, da ne skrbimo za vse elemente, več je uravnoteženo hrano. Kakšna je uravnotežena hrana? Prvo moramo pogledati, kaj telo potrebuje. Trenutno zdaj, ker zdaj mi telo ne dobimo v idealnem stanju. Torej, mi moramo ugotoviti, kaj potrebuje in ga popraviti. Če je pregreto, ga moramo ohladiti. In če je pretoplo, če je prehladno, ga moramo segreti. Vemo, da olja so hladila, hladijo največje sisteme z najvišjo temperaturo. Ravno tako se dogaja, če ga mi olja, odvisno katero, kaj vsebuje, iz kakšnih elementov je narejeno, kako deluje na kožo, ki je največji informativni center v telesu in prenaša vse informacije v glavo, in na te dražljaje telo odgovori in odreagira z vsem imunskim sistemom, ali pa damo lahko tudi eterična olja, ki ponavadi nekatera delujejo podobno kot naši hormoni. Torej se pravi, da je treba ogromno znanja, da bi znali tako obvestiti naše telo, da naredi tisto reakcijo, katera nam bo pomagala odpraviti težavo v našem telesu. No, na tak način se telo, mislim, se naši terapevti z mano vred ukvarjajo z našo lastno metodo, ki jo poznajo tudi že po celem svetu. Imunski sistem dela pravilno takrat, ko je pravilna temperatura v telesu. Če imamo povišano, vsi vemo, da ne moremo nič, ampak če nas strese, mraz in imamo ledene noge, tudi in roke, tudi pa rečem, tako sem slab, tako mi je mraz noge, že eno leto nisem imela, že 5 let imam mrzle noge. In tudi otečene. Kaj se zgodi, predvsem pri starejših ljudeh, ko imunski sistem ne dela, ker imunski sistem, če je mraz, ne dela, enostavno se imajo zatečene noge, boleče, limfedeme. In če mi ne pomagamo, se celemu telesu tega ne moremo popraviti. Ne pomagajo elastične nogavice, ker še bolj ustavljajo pretok energije v nogah in tudi cirkulacije. Ampak moramo znati popraviti cel sistem. Tudi s tem se planet zdravja ukvarja. Zato vsi, ki me poslušate, vljudno vabljeni, če želite od 4. maja naprej v vseh enotah planeta zdravja. Kar se pa tiče imunskega sistema, kaj je najbolj važno, da ga ne dražimo, da ne dražimo prebavnega sistema, da ne poganjamo našega telesa v hiperfunkcijo, da troši več, kot je zmožno pridobiti iz hrane. Takrat nastane grozna kriza v telesu. En primer bi povedala. Starejši človek, ki ima že hipofunkcijo želodca, torej tudi hipoaciden želodec, njegova kislina ni več dovolj močna. In temu človeku ima gastritis, tudi že vnetje želodca, že 10 let ima težave, je ogromno tablet zaviranje produkcije želodčne kisline. In kaj mu rečemo? Ja, vi morate pa dosti mleka, veste, vi morate jogurte jesti, pa tudi malo sira, ne, goveja župa, ja, meso tudi, ne, ker ga zelo potrebujete. Kaj se ta človek, ki je temu človeku to odobril, vpraša, kako bo ta starček to prebavil, če ima slabo kislino, ima že težave, vnetje želodca, a še bolj bomo obremenjevali želodec, še več kisline bomo dali, kislina na vneto sluznico,
še noben ga ni pozdravila in zato, cenjeni gledalci, imamo v Sloveniji 80% odrasle populacije z bolezni želodca in jejo pridno tabletke na tone. To se pravi, to se danes dogaja. To je čista resnica, debela. In povejte, prosim, kako bo to bilo dobro, če tako delamo. To ni združljivo niti z realnostjo, niti z zdravo človeško pametjo. Zato, ker imamo in najbolj, kar pokaže, so rezultati, ki so slabi. Ne morem se jaz zdraviti 20 let za želodec in biti vsak dan slabše. To nekaj močno, ta riba močno smrdi pri glavi, bom rekla jaz. Torej, ne moremo tako narediti. Človek more pojesti toliko beljakovin, kolikor jih lahko ta želodec, brez da bi se naprezal in še bolj onemogel, lahko proizvede. In to velja tudi za trebušno slinavko, zato je toliko diabetesa. Če slinavka ne dela in ne more proizvesti ta žleza inzulina in ne more glukagona pravilno, tudi encimov, nekdo pa se sikira, če diabetik nima encimov, komu jih pa pogledajo, da bi lahko rekli, ja, ali boste lahko prebavili to hrano. Diabetiki lahko jejo vse. Lepo vas prosim. Lepo vas prosim, nimam besed in raje ne razmišljam, ker potem to ni združljivo z realnostjo. V drugih državah dajo veliko več na to in jaz, ko hodim po celem svetu, moram reči, da sem ozaveščenost zdravstva je na visokem, dosti višjem nivoju, kot je pri nas in tudi ozaveščenost ljudi. Zato vam rečem, čitajte, o tem je ogromno napisano, sladkorni bolnik ne more jesti isto hrano in toliko, kot jo lahko je en zdrav človek, ki ni diabetik. Kar je vsakemu telebanu logično. Da to ne more biti, eden, ki je bolan, mora jesti in ne zmore, mora jesti temu primerno in tisti, ki zmore, tudi to mora jesti toliko, kot zmore. Veliko več pa kot oni, ki je bolan. Torej, telo, ki je šibko, ga ne moremo zdaj nafilati za vso mogočo hrano, pa je lahko najboljša, če jo ta dotični ne more prebaviti. Ravno tako je za temperaturo, da boste sami videli, da temperatura izpod 36 ne more biti 36,2, naj bi bila na desni strani najnižja zjutraj in na levi 36,3. Da ta ne more biti 35 ali pa še manj. Kako to telo deluje? Če ne more ta koža, nima prave temperature, kakšen pretok krvi in kakšen pretok limfe in kakšen je imunski sistem v tem telesu, če ni toplote? Slab. To se pravi, da to telo mu damo lahko ne vem kakšno zdravilo, če ni pravilnih biokemičnih funkcij, kako se bo pozdravilo? Na osnovi česa? Če je vsaka celica za svoje delovanje rabi pravilno temperaturo. In to velja za vse bolezni, predvsem pa rakaste, ki so še bolj delikatne, bom rekla. Jaz lahko rečem, da sem doživela tudi to, da je moj sin, ki ni požiral 5 mesecev v kliničnem centru leta 14, je dobil prvo hrano pohan puralni zrezek po 5 mesecih, ker ni požiral. In to mi je rekla dietetičarka, da je že 30 let spet ona v kliničnem centru. Ne bom povedala, kaj sem ji odgovorila, ker sem ji povedala točno tisto, kar je potrebovala. Kar bi tudi vi, ki to ste slišali. To se pravi, to je bilo strokovno. Ne bom rekla, da ne nobeden obstoja, ki ve, ampak daleč od dobrega. Tako bom povedala. Za večino in tudi na rakastem oddelku so dobili klobaso in zelje. Ljudje operirani za rakom črevesja. Lepo vas prosim. Torej, vse take stvari jaz si drznem povedati, ker so to debele resnice in sem jih sama doživela. Zato. In zato tudi sem se tudi, ker sem sama bila tako bolana, sem se toliko bolj posvetila že z ene strani, da sem zdravstveni delec še bolj in sem proučevala to in prišla do
realnih zaključkov, katere se da danes s termokamerami in z vsem fizično tudi dokazati. In je ogromno zdravnikov, ki to razume, še zmeraj premalo, da bi mi lahko, da bi lahko rekli, da lahko vsem zaupamo, no, tako bom rekla, da se ne bom grdo izrazila. Če se vrnemo nazaj k imunskemu sistemu, ko se telo pregreje, se podhladi potem. Prvi dan smo zdravi, super, vse v redu, drugi dan nas strese mraz in moramo ležati, nimamo moči. To je zakonitost fizike in v naravi vse, kar se pregreje, se tudi podhladi. Kako bom jaz povedala, tako v puščavi se pesek pregreje in ponoči je zelo mraz. Kake? Ker se podhladi. Ker ni ničesar, ki bi ga grelo, ker bi te ni nobenega pretoka, je samo izguba. In spet ponovno sonce ga spet segreje in tako naprej. Torej, ravno tako je v našem telesu, zdaj bo začelo tudi toplo in bomo razmišljali o sončenju, pa naj bo to tudi, če bo na veliki planini ali pa na Karvavcu, se bomo vlegli v travo, pa se bomo sončili. Kakšno zaščito rabimo najbolj za sonce? Dobro cirkulacijo v koži. In koga opeče sonce? Tistega, ki ima slabo cirkulacijo kože. Kot prvo. Ker ne more imeti niti zaščitnega faktorja, niti melanina, niti nič, ker vse dela slabo. Ali je zoženo ožilje, ali je slab pretok, ali je kapilarni sistem zastoju, ali je venozni zastoj v celem telesu. Ampak vsem nam je prijetno, ko smo na soncu, zato moramo poskrbeti za kožo. In tudi tukaj igra cink veliko vlogo, ker cink greje telo. Cink je element, ki greje. To je po kemični zakonitosti, bomo rekli. In če sami ne bomo skrbeli za našo kožo in za pretočnost v naši koži, kdo bo skrbel za to? Nihče. In če ne bomo pravilno jedli, in če ne bomo skrbeli, da ne bomo dražili našega imunskega sistema v želodcu, ki je najbolj na udaru, zato govorim o 80% odrasle populacije, to so zdravniki sami izjavili že pred par leti v Sloveniji, da je tako, kdo bo skrbel za cel sistem? Največ imunskega sistema je pa v trebuhu. Torej, kdo skrbi za delovanje našega trebuha? Vsak posameznik. Zato je zelo važno, kaj jemo, kaj pijemo, kako delamo, kako spimo, kakšen je naš odnos do našega življenja vsako sekundo, ne samo včasih, ne samo na dopustu. Sam cink je tudi priprava na boljše delovanje celega telesa, tako kot bom še enkrat navedla, zato mogoče tisti, ki ste prišli in me poslušate bolj pozno, ne od začetka. Torej, cink, Svetovna agencija za varno hrano Evrope, EFSA, je izdala in napisala, da je Evropska agencija za varnost hrane, EFSA, je za uporabo na živilih, ki so dober vir cinka, potrdila naslednje zdravstvene trditve. Cink ima vlogo pri presnovi kislin in baz, ima vlogo pri presnovi ogljikovih hidratov, ima vlogo pri kognitivnih funkcijah, ima vlogo pri sintezi DNK, ima vlogo pri plodnosti in razmnoževanju, ima vlogo pri presnovi makrohranil, ima vlogo pri presnovi maščobnih kislin, ima vlogo pri presnovi vitamina A, ima vlogo pri sintezi beljakovin, prispeva k ohranjanju zdravih kosti, prispeva k ohranjanju zdravih las, prispeva k ohranjanju zdravih nohtov, prispeva k ohranjanju zdrave kože, prispeva k vzdrževanju normalne ravni testosterona v krvi, ima vlogo pri ohranjanju vida, ima vlogo pri delovanju imunskega sistema, ima vlogo pri zaščiti celic
pred oksidativnim stresom in ima vlogo pri delitvi celic. Torej, vse to smo zdaj že ponovili nekajkrat, to je vse preverljivo, pomanjkanje cinka, vemo, kaj vse lahko iz tega izluščimo, če ga je pa preveč, deluje ravno obratno, ampak ga je nemogoče predozirati v naravnih izdelkih. V Planet zdravja ima največji vir cinka, ki je povsem naraven in brez dodatkov v olju številka 54, ki je največji vir, rastlinski vir cinka. Dobimo ga, ga ne dobimo iz živalskega izvora. Tako pa pravi EFSA, da je količina cinka največ v mesu, v živalskih beljakovinah. Jaz se na to spoznam, ampak jim verjamem. Kljub temu pa vem, da večina ljudi je meso in ima pomanjkanje cinka. To se pravi, da je zelo važno, kako, kakšno prebavo imajo ti ljudje. Naše olje 54 ne potrebuje prebave, se vsrka že v želodcu, v centralni limfni sistem, mikrosistemi prehajajo tudi na drugačen način v naše, iz enega dela telesa v drugega. To za malega človeka ni niti pomembno, ampak mi po užitju olja 54 že ene žličke čutimo spremembo v našem telesu. Torej vsi veste, da se mi ukvarjamo z olji in 54 je tudi naravno olje, ki je mikrobiološko pregledano, ki je tudi pregledano v vsebnosti in vsebuje poleg cinka še ogromno selena, kalcija, magnezija, kalija in tudi železa. Torej v sinergiji vseh teh elementov ustvarja pozitivne učinke, ki so navedeni tudi v tej članku Agencije za varno hrano v Evropi EFSA, da tudi to olje lahko povsem trdimo, da mi vse te učinke opažamo že 15 let in stranke, ki obiskujejo Planet zdravja, so tudi o tem seznanjene in točno vejo, kdaj si nakupijo olje 54. Olje 54 lahko naročite po spletu na naši spletni strani www.planetzdravja.com. Od 4. maja naprej bodo vse poslovalnice Planeta zdravja odprte, kjer boste opravili lahko tudi našo računalniško diagnostiko, kjer se bomo lahko izčrpno pregledali telo in tudi odločili, kakšni mikro in makro elementi, ki jih vsebujejo olja in njihovi učinki, kaj pričakujemo lahko, pogovorili osebno z terapevtom. Naša oddaja se počasi bliža koncu, kljub temu bi rada še ponovila, da je imunski sistem izključno in najbolj odvisen od prave prehrane, zdrave prehrane, ne samo zdrave hrane, tudi zdrave prehrane, funkcionalne prehrane. Zdravniki danes ne govorijo, ki se ukvarjajo s hrano in učinki hrane na telo, gledajo, da je to funkcionalna hrana, kar pomeni, da telesu damo tisto, kar potrebuje, da bi lahko sploh funkcioniralo, da bi sploh lahko prebavilo. Mi, če imamo pomanjkanje mikroelementov in če naša prebava je zbolela, mi jo moramo najprej popraviti in dati hrano v taki obliki, ki jo je trenutno telo sposobno sprejeti in prebaviti, da bi se lahko okrepilo, popravilo in da bi v bližnji bodočnosti lahko užilo tudi druge oblike hrane. In najbolj težko prebavljivo telo in hrana, ne telo, hrana in hrana, ki dela največ škode v telesu, je ravno mleko in mlečni proizvodi, ker zakisajo telo, ker izčrpajo trebušno slinavko, ker izčrpajo encime in mi tega nismo teleta. Zato mi smo pili mleko od svoje mame. Živali pijejo v naravi od svoje
In mi lahko nam ostane samo rastlinsko mleko, ker mi nismo tako narejeni kot krava. Teliče, koliko kilogramov naredi z mlekom na dan? Koliko bolj močno je to mleko, če smo ga mogli šestkrat razredčiti, da bi ga lahko otroku dali? In vsi imamo alergijo na tujo beljakovino, zato ne moremo niti drugo krvno grupo lastne vrste zamešati, ker smo alergični po krvi tudi na človeka, ki ima drugo krvno skupino. Tudi krvno skupino nulo ne več dajemo vsem, ker so podgrupe in alergije, in mislimo si, da zdaj mi na kravjo beljakovino pa ne bomo nikoli, ali pa na kozjo ali ovčjo ne bomo nikoli alergični. Ogromno alergije, ogromno ljudi se obrača zdaj k nam, ko imajo dermatitis celega telesa in jih srbi. In kaj povem, če prenehate mleko in mlečne proizvode, ampak za zmeraj, je že isti trenutek 50% boljše. Ogromno otrok, zato apeliram na mame, pridite, vam bomo pomagali. Predvsem starejši ljudje, ki doživljajo te iste stvari, enako vas vabim, mi to znamo in je takoj v nekaj minutah je boljše, preneha srbeti že v planetu zdravja. To zagotavljam z vso svojo odgovornostjo in znamo pomagati na naraven način, ravno z olji, pri takih stvareh, ki so hrana, to niso zdravilo, ampak poznamo njihovo vlogo in poznamo, kako bom rekla, vlogo pri dermatitisih, tako kot tudi zdaj govorimo, cink ima vlogo pri dermatitisih, ravno tako drugi elementi, ki vsebuje olja, za katere vse vemo, kako so sestavljena, vemo, kakšno vlogo imajo tako v prebavnem sistemu, vlogo v presnovnem sistemu, zato lahko s tem ljudem tudi ogromno pomagamo in jih predvsem naučimo in jih ozavestimo, da se naučijo, kaj, na kaj morajo paziti, da do slabih učinkov in slabih delovanj telesa ne bo prišlo. Kako pijemo olje 54? Lahko preventivno, eno žličko zjutraj, lahko ga pijemo trikrat eno žličko, če imamo pa vse navedene težave, ki so bile navedene prej, ali pa tegobe, ali pa v enem motnje, v enem od delovanj, ko sem naštela, pa lahko pijejo trikrat dve žličke, ne moremo ga predozirati, lahko ga neomejeno časa uživamo, čeprav tukaj, ko čitam, pravijo strokovnjaki, da je, ker je pomanjkanje cinka v telesu, ga moramo dnevno dozirati. To se pravi, ena žlička bi že skoraj človek v tem tempu in tem stresnem obdobju mogel užiti vsak dan, skoraj, ne skoraj, vsak človek. Drugače pa ga lahko neomejeno ali uživamo časa, lahko ga pa sezonsko ali pa takrat, ko se počutimo utrujeni, ko nas začne telo na razno raznih koncih opozarjati, da bi morali še kaj dodatno narediti zanj, da bi nam dlje in boljše služilo. Jaz mislim, da sem zdaj resnično izčrpala vse vire ali znanja oglihne, lahko bo pa še enkrat poudarila, da cink priporočamo vsaki noseči ženski in vsem ženskam v menopavzi in tudi predvsem pa vsem starejšim ljudem, ki imajo, lahko rečem, 99% težave s kožo, ki imajo težave s srbenjem, ki imajo težave s prebavo, ki imajo težave z z bolečinami v kosteh, da ne govorimo o oteklinami, dermatitisi in podobno, in se oglašajo pri nas. Jaz jih tudi njih posebej vabim, torej Planet zdravja vas vabi od 4. maja naprej. Od 9. naprej se lahko boste oglasili pri nas, kjer bomo opravili pregled in svetovanje in kjer bomo našli izhod za vaše težave in tegobe. Še zmeraj lahko povemo še eno, kar mogoče sem preskočila. Cink igra vlogo tudi v
pri diarejah in pri zaprtju. Cink igra vlogo tudi v menopavznem času pri ženskah, ki se jih poliva. Enkrat jim je toplo, pa jih pa trese mraz. Torej, za termoregulacijo cink kot mikroelement je odličen element, ki vzdržuje pravilno telesno temperaturo. In ravno pravilna temperatura je pogoj za pravilno delovanje ščitnice, če ima dovolj jodidov. S tem bi jaz zaključila današnji večer. Hvala vsem za pozornost, hvala vsem, ki ste me gledali, hvala tudi vsem, ki boste tudi drugim povedali, da bodo poslušali, mogoče bo vsak našel en kvadratek novosti ali par besed, kjer jim bo osvetlilo tudi določene neznanke, za katere niso našli odgovora. Vse ostalo me pa lahko pokličete na moj osebni telefon 064-113-224 ali pa na centralo, na brezplačni telefon Planeta zdravja 080-88-10. Hvala lepa in lahko noč. Thank you.